upravljanje premoženja poskuša zagotoviti čim boljše donose na vložen denar. To pa delamo tako, da kupujemo različne finančne inštrumente, poskušamo to kupiti oziroma prodati v pravem trenutku, ob tem upoštevamo vse dolgoročne trende, vse rizike, ki se pojavljajo, dolgoročna tveganja, poskušamo skrbeti tudi za to, da imajo te naše naložbe pozitiven učinek na okolje,